zasebnih medijev, ki jih praktično v celoti nadzirata. In to nadzor nad mediji je tudi ključnega pomena za njuni zmagi, pojasnil je novinar Branko Soban. To so mokre sanje vseh diktatorjev, vseh avtoritarcev, tudi v Sloveniji. Podrediti tiste ključne medije. Orban in Vučić sta spisala učbenik, kako si podrediti medije in se tako utrditi na oblasti. Diskreditacija in uničenje neodvisnih zasebnih medijev, ustanavljanje strankarskih trobil, popolna podreditev javnih medijev ter jasno sporočilo, da so vsi novinari in mediji, ki se z njimi ne strinjajo, tuji agenti, ki delujejo proti državi. Se slovenska vlada zgleduje po kom od njih? Primerjati situacijo, torej pozicijo vlade, tukaj s pozicijo vlade, ne vem, na Mačarskem ali pa, če temu rečemo, v Rusiji, kot sem že večkrat omenil, je absurd. Vse, kar se dogaja, gre v bistvu točno v teh korakih, ki jih je počel Orban. Ne? V procesu avtokratizacije države praviloma avtokrati specifično napadajo civilno družbo, takoj zatem pa novinarje ter okrepijo cenzuro v medijih, kažejo rezultati obsežne študije Švedske univerze Göteborg. Med državami, kjer se je stanje glede vladne cenzure močno poslabšalo, navajajo Mauriciji, Poljsko in Slovenijo. Znašli smo se tudi med peterico držav, ki v zadnjih treh letih najhitreje drsijo avtokracijo, poleg Afganistana, slonovoščene obale, Tunizije in Mjanmara. Ob tem pa je na svetovnem indeksu svobode medijev padla z 32. na 36. mesto. Meni se zdi, da smo še relativno visoko, glede na situacijo na medijskem trgu oziroma med mediji je stvar več kot zaskrbljujoča. Ne? Poglejte, kaj se dogaja na nacionalni televiziji, kjer večina grozi pravzaprav tistim maloštevilnim novinarjem, ki morda niso del obstoječe horde. To so stvari, ki so strašno zaskrbljujoče in jih pravzaprav lahko primerjamo s stanjem medijev v Putinovi Rusiji. Branko Soban nasprotno ta padec po lestvici vidi kot sramoten. Ne samo sramota, še več, to je katastrofa, to je zame zločin, atentat na neodvisno novinarstvo. Oblast noče neodvisnih medijev, oblast si hoče podrediti neodvisne medije. In točno to se dogaja v bistvu že ves mandat te vlade. Pred volitvami se razmere v slovenskih medijih še dodatno zaostrujejo. Aktualna oblast diskreditira tiste, ki je ne podpirajo, z dvomljivimi načini financira vzpostavljanje strankarskih trobil, uzurpira medijski prostor, železno roko pa je udarila v javnih medijih. Smo na točki absurda, pravi dolgoletna novinarka Vala 202 na Radiu Slovenija Tatjana Pirc. Mene pa včasih žene tudi gnev in jeza in borbenost. Ko zaseda svet UKC Ljubljana ali tam člani kirurge učijo operirati. Nas namreč učijo našega dela, ljudje, ki o tem nimajo pojma. Čez cesto domuje televizija Slovenija, kjer že 30 let dela novinarka, voditeljica, urednica Ksenija Horvat. Super, hvala. Ukinjanje oddaj, cenzura, kadrovski tsunami in ne nazadnje odločanje o tem, katera stranka je parlamentarna in katera ni. To je danes realnost na javni televiziji. Novinari so v osebnih in profesionalnih stiskah. Pritiski na medije, novinarje, na javno radio televizijo niso nič novega. Vsega je že bilo, a tako hudo kot je zdaj, ni bilo še nikoli, pravi. Še nikoli nisem doživela, da bi prav vse vodstvene funkcije zasedali ljudje, ki so zelo blizu eni politični opciji. Tudi se ne spomnim, da bi tako odločno neki resni, kredibilni novinarski kadri izginjali z ekrana. Na STA, Slovenski tiskovni agenciji, so zaradi kalvarije zadnjega leta ostali brez 15% sodelavcev. Zastali so nekateri razvojni projekti. V supervolilnem letu so še vedno v težki situaciji. Treba je se preklikati vse volilne okraje ostalih. Težko pa urednica notranje politične redakcije Mojca Zorko ob tem ovrednoti stiske in negotovosti. Težko je ovrednotiti to, da smo gledali novinarje, ki so
dobesedno jokali pri svojem delu. STA je javno službo brez plačila opravljala več kot 300 dni, kar jo je pripeljalo na rob stečaja. Preden sta STA in UKOM novembra lani le podpisala pogodbo. To je zmanjšalo eksistencialni pritisk in s tem je delo lažje, pravi Mojca Zorko, vendar je zdaj način financiranja spremenjen. Če se je prej financirala dejavnost agencije, se zdaj financirajo novice po kosu, s čimer se na STA ne strinjajo in to izpodbijajo na sodišču, pojasnjuje. Tudi pri nas UKOM poskuša, bom rekla, ne plačevati ali pa izuzeti iz tega plačevanja določene tipe novic. Katere? Trenutno so najbolj akutne za njih povzetki tiskov. Torej povzetki drugih medijev. Direktor UKOM-a ustraja, da gre zgolj za izvrševanje zakona. V zakonu o Slovenski tiskovni agenciji je zelo jasno, eksplicitno navedeno, kaj pravzaprav mora delati in kaj ne. Javnost je tista, ki je naš, bom rekla, pravi delodajalec, ker so davkoplačevalci lastniki naše agencije in nam ni treba ugajati vladi. Aleksandar Vučić je imel do 30. marca 4 javne nagovore v neposrednih prenosih večine televizijskih postaj pod njegovo kontrolo in kar 16 velikih televizijskih intervjujev. Velika večina medijev v Srbiji je namreč pod neposrednim Vučićevim nadzorom. Na to pa je skočil še iz hladilnika, dobesedno, v predvolilnem spotu. Samo što je še iz frižidera ne skočil. Prvo dete, Vučić je pomoč držav ga 300.000 dinara. Stvarno, ti zašto iz frižidera? Znam. Izvinite, ali važno mi je da doprem do svakog građanina Srbije. Vučić se že polnih 10 let izogiba kakršenkoli soočenju s političnimi nasprotniki. Viktor Orban še dlje. Nazadnje je sodeloval na soočenju leta 2006. Državi podobno uvršča tudi organizacija Novinarji brez meja, ki v svojem indeksu svobode medijev uvršča na sosednji mesti. Srbijo na 93. Mačarsko pa na 92. Orban je vzpostavil medijski konglomerat, ki združuje skoraj 500 medijev in 2 ducata televizij in s tem obvladuje ves medijski prostor. Stane na Mačarskem povzema Soban. Obvladuje tudi tiskovno agencijo MTI, ne, ki producira in producira. Lokalni časopisi pa morajo, pa so v bistvu prisiljeni nenehno objavljati isto vsebino. Ne, 85% lokalnih medijev na Mačarskem ima isto vsebino, celo iste naslove. Na kanalu M1 Mačarske nacionalne televizije so 16. marca letos, dan po dnevu državnosti, kar 9-krat ponovili Orbanov nagovor. Istega dne pa je imel vodja opozicije na voljo le 5 minut v etru. I'm the leader of the opposition, you know, the elected prime minister candidate for half of the country. And I cannot even get into the state television. They don't invite me. Then not once. Kdo bi si mislil, kako hitro se to lahko zgodi, ne? Kako se pravzaprav lahko ena taka demokratična institucija, kot je javna RTV v neki državi, ki je dolgo veljala za popoln zgled vzhodnje in srednje Evropi, lahko stvari potem kar naenkrat zasučajo točno v tisto smer, proti kateri smo opozarjali. Se bojim, da se pri nas ponavlja vse to, kar se je zgodilo v Putinovi Rusiji in kar se dogaja v Orbanovi Mačarski in v Vučićevi Srbiji. Ne? V tej družbi smo se znašli, kar je seveda katastrofa. Slovenska vlada oziroma njen urad za komuniciranje ustraja, da si zgolj želi, da bi slovenski mediji, zlasti RTV, delovali po zgledu britanskega BBC-ja. V smislu pluralnosti, v smislu standard. Poglejte tukaj, pravzaprav, če tukaj govorimo o novinarskem kodeksu ali pa tudi o kodeksu obnašanja posameznih novinarjev, ko ste priča temu blatenju novinarjev med sabo. Torej, novinar RTV-a blati, žali drugega novinarja RTV-a preko Twitterja in to brčname. Mislim, to je pravzaprav nek nespremljiv način, nespremljiv kodeks obnašanja z vidika BBC-a. No, ampak vse tudi člani te vlade z novinarji obračunavajo na Twitterju. Lejte, eno stvar je politika. Kako politika komunicira, je povsem irrelevantno, kako novinarji komunicirajo. Ksenija Horvat je 7 let delala na BBC-u in pravi, da so novinarsko in menedžersko tako izjemno profesionalna institucija, kljub vsem težavam, da se ne mogoče resno primerjati z njimi. Mi smo v 30 letih politično bičana
in finančno izčrpavana javna RTV. Mi niti zaposlitveno nismo več vabljiv ali pa zanimiv delodajalec. Že od novembra lani Ukom objavlja, kot temu sami pravijo, analize poročanja RTV, kjer opisujejo, kaj jih je zmotilo, kaj je po njihovo kršitev in kaj je v neskladju z novinarskim kodeksom. A kdaj preberete analizo Ukoma? O, v zadnji analizi celo nastopam. Ne le Tatjana Pirc, pač pa mnogi zaposleni na RTV-ju te analize dojemajo kot napad in pritisk. Mi smo vajeni kritik in jih je treba tudi poslušati. In včasih treba tudi reči, res tole ni bilo najbolje. Te kvazi analize so pa kot ena humoreska, no. Ena velika sramota za en Ukom. Mi pa samo odpiramo ta prostor javne debate, javne razprave, tudi v medijih. Kdo pripravlja te analize? Pripravljamo jih tukaj na Ukomu. Pa celotno Ukom? Cela ekipa, med drugimi seveda, pa za vse te analize sem odgovoren jaz kot direktor. Branko Soban zaterjuje, da takšnih analiz ni bilo niti v času komunistične partije. V 80-ih letih, ko pa je komunistična partija že sestopala z oblasti, je bilo po njegovem mnenju največ novinarske svobode. Bistveno več kot zdaj. Jaz sem pač takrat poročal tudi o delu partije. Takrat si lahko napisal o partiji, kar si mislil, da je treba napisati. Brez vsakršnih reakcij. Na. Zdaj pa o vladajoči garnituri kritike niso zaželjene. Na. V bistvu celo prepovedane in sankcionirane. Prav takšnih analiz kot za RTV, za STA Ukom ne pripravlja, a njihov servis podobno spremljajo. In še vedno smo na družbenih omrežjih deležni neupravičenih diskreditacij, tako da nam dajo vedeti, da nas še niso pozabili. Pred 14 dnevi je prenehal delovati zadnji veliki neodvisni medij v Rusiji, časnik Nova Gazeta. V to jih je prisilil vladni regulator medijev Roskomnadzor. Odgovorni urednik Nove Gazete Dmitrij Muratov je sicer lansko leto prejel Nobelovo nagrado za mir. Ukom žal postaja Putinov Roskomnadzor. Seveda, vendarle na srečo še z manjšimi pooblastili, z manjšo močjo. Radio Slovenija, zlasti Val 220, se zdi kot nekakšna zadnja utržba med javnimi mediji, zlasti v primerjavi s sosednjo, televizijo. Po tej hiši razsaja virus podrejanja, ne? In ta virus, lahko rečemo, da seveda zlahka preskoči tudi to cesto, ki loči radio in televizijo, ne? Ksenij Horvat, se zdi trenutno ključno vprašanje javne RTV to, kaj dobijo njihovi gledalci, poslušalci, bralci, uporabniki od njihovega programa. Ali dobijo tisto najboljše, najboljše, kar lahko ponudi javni servis v tem trenutku, ne? Ali dobi neke informacije, ki so morda že filtrirane, ki so morda že samocenzurirane, pa ji? Jaz mislim, da hodimo zelo po robu. Da hodimo preveč po robu in marsikdaj mislim, da stopimo preko roba. Sedanja situacija je pokazala, kako pomembno je, da imamo profesionalno, prodorno, pogumno, kakovostno novinarstvo, pravi Ksenija Horvat, saj to kaže zdravje, odprtost in demokratičnost družbe. In dodaja... Mi sami novinari si bomo to novinarsko svobodo morali izboriti. Ti pritiski na medije, to se v resnično demokratični državi ne sme in ne more zgoditi, to je neprikrito drsenje v avtoritarizem. In to se po malem dogaja že 30 let, dodaja Soban. Zaupanje v medije se ustvarja mukotrpno in dolgotrajno, podre pa izjemno hitro. Razgradnja medijskega prostora pa je prvi korak k razgradnji demokracije, kot se je to izkazalo tudi v Orbanovi Mačarski, Vučičevi Srbiji in Putinovi Rusiji. Zdaj pa še pogled v nadaljevanje oddaje. Zakaj je za...